Mi sembra lì a conciala. Kiki. Aha. Let's go. Activate. Activate for Bernie 3. Ne. Ne. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Hey, yo, ljudje, ki pozdravljeni v novem vlogu. Današnji vlog pa, kot vidite, je pa malo drugačen. Sma v bistvu v gaming sobi in kaj bomo zdaj delala? Toti video je sponzoriran strani Matchmasterca. Kot smo že rekli v prejšnjih videih, ste imeli šanso biti najboljši v turnirju in zmagati iPhone 12. Noben od naših gledalcev ni zmagal turnirja, zmagali so gledalci drugih influencerov, mislim, da je bil Alenka Trogelič, nisem siguran, Artero Martič. Eden od njihovih gledalcev je zmagal iPhone 12. Tisti, kjer so bili zmagovalci od naših gledalcev, so pa dobili, da lahko igrate z nama. Oh my god, evo! Če še nisi, idi si zdownload igrico tule spodaj, imaš link v opisu videa. Matchmasters nas je čist obsedla. Moraš špilat, Mija za Sanjo, Geeka, ma to skos, na Moriku smo vla, smo samo to še špilala. Kaj si ti, Ana Rošaka, levela smo doma, pa kakaj boostere, vse, kaj si, zdaj bote videli, gremo špilat in kdo je najboljši? Tisti zmaga. Tisti, ko zgubi tri igre, bomo zaigrala in tisti, ko zgubi tri igre, oziroma tisti, ko bo sploh zguba, ko bo zguba, bo mogel celo žlico pojest čili omake. Oh, ne malo žličko, veliko žličko. Ja, nič, Kiki, upam, da imaš... Ne, Sanja bo, verjamite, Sanja bo, Kiki se je že treniral, Kiki se je treniral. Na morji, res, da me je premagala, ampak zdaj me ne bo. Verjamite, like za toti video in gremo naprej. Sančula me invajtala, accept challenge, accept v patronu. Zdaj pa kdo zmaga, zmaga najboljši, kaj bomo igrali, Sanja bo zihr, šla sovica igrat. Jaz bom pa šel s totem. Evo. Ne, daj gremo pa za noke. Waiting for Sanja. Ja, gold sem jaz. Kjera si ti, da? Golden. Ni važno. Ljudje, ki meni je tako ročal. Evo, Sanjina je sovica, ne? Da vam povem, ljudje, ki mi smo si dala zdaj klimo delati, ker prej jo nismo imela prejšnjo leto, ki smo pač zdaj trenutno eno leto popolnotri vseljena koma v stanovanje. Rabima novo klimo in se kuhama. Ti veš, da se ti moterje. Oh, šeš. Ok, ljudje, ki... Ti kar govori, se še lahko. Ne, čak. Ni v moje namene narito. Oh. Fuck me. Ok. Vročo mi je, ljudje. Vročo mi je, brisalč, zato vam brisalč, šuči se dosti sprašuje. Ajde, en like za te dvije. Bote videli za moje skillse. Ko ti misliš? Pa daj. Ne. Leta to, leta za to. Dobre, vrej, nič še ni izgubljeno. Vse je izgubljeno za tebe. Nič. Tako pa za sreča. Če vidim njega na morju, ne, on je 20 kilos. Ne, to so. Zgubo vse. To so skillsi, ali ljudeki, mislim, da je prva točka lahko naša. Pač moja, ne, Sanja, ne vem, če bo zmagala. To ti sova nikoli ne amaram, Sanja, non stop sova, to sova repa. To ni fair. Toto si jo sova ni fair. To bi mogli sovo, bi mogli vun skinet iz igre. Ker Sanja dobil si eno juza, toto sovico. Abjuzam jo. Frdo mu ni hemeri dala, to je za nalež naredila. Yes! Joj! Let me show you my power. Kuj rabim, da si brišem švic. Tak mi je vročo. Ne. Ludiki. Leze, kako? Zakaj Sanji je vedno naklonjeno taki RNG? Je tako dobro, tako dobro kažemo. Ne, to je hekanje. To zna. Pri Sanji nikoli ni nikaj vre. Zdaj imaš pa šanso. Ja, ko te nemam šanso? Če sem nared? Če nijam nič. Če imaš tako lepo nastavljeno, ko nijaš nič? To lahko naredim, ajde da vidimo zdaj, kaj se bo zgodilo. Butl. Kaj butl? Porem to razbil, ne? Tam si imel še en ekstra move, si zaril kar razli. Ki? Tote si imel trikotnike. Tu se živi, kdo je boljši, ne. Ampak jaz nisem sebična, jaz njemu pomagam, ne. Ja. Evo, 84. Pa kaj še je spoh smisel, da igramo za Sanjo? Če je hek... Lej! To je heka, je. To je heka. To ni...
Ka vidite, vi vidite kaj dela, kak dobesedno Match Masters nastavlja Sanji točke, kak bo ona potegnala tisto. Je pol ena, ona, veš, ko ni opcij, ne, ona potegne eno zvezdico, pa se pol vsuje še tisoč drugih, ko sploh nema smisla. Ja, če jaz Match Masters hov. Ja, vidim, ja. Kratko in patetično. Ne, šta ne, super si dobil, odlično ti gre. Zakaj? Leto, ona je 50 točk pred menoj. Leza, spet sovica, ne, ker sovica pa sovica, taka sladka. Ko pa jaz sovica uporabim, ne, te pa mi je samo tri zloži skup, nič druga. Če bi jaz boljše naredil kot sovica. Sani pa lepo zloži, tako veš kaj mislim. Dragi sele, dajmo si roke, dobra igra je bila. Dobra igra je bila, super si. Da, zdaj pa te gremo sovica špilat, ne, druga runda sovica. Ena runda je Sanjina bila, druga runda bo moja, sigurno. Zdaj šel sovico, ker je mislil zdaj, da mu bo sovica naklonila. Prosim, pusti mi. Poroču mi je. Kaj sem jaz na vrsti reči, da sem jaz na vrsti, če prej je bila Sanja. Ne, jaz, ker prej si bil ti. Pa kak? Ajde, ludiki. Navijajte za mene, vsi en like za toti video, da Kiki uspe zmagati Sanjo. Kak je tvoj booster žiča? Ja, ker sem že prej tri podarila, pa pol... Pa zakaj? Ja, zato, ker pač delam mami. Ne, no! Ne! Napačno sem šel! Ne! Lahko bi uno naredil. Če bi bila ti tiho, malo bolj bi se škol... Lej to! Pa zakaj tak nastavijo boostere? Lej to! Final round 49! Leze. Adio, ne rabite gledat. Dislajkate video, prosim. Tako je še ekstra move. Lepa tule, čudovito, lete vi to. Moj kakir, kako vprašanje za mene, ker gremo Q&A zelo gledati. Ja super, viš da gre? Ko te ti praviš, da ne gre? Viš da gre? Moj touchscreen ne deluje tako bi mogel. To je samo krivda od touchscreena. Tebi možgani ne prav deluje. Sanja je zmagala, ne? Pa še gremo eno, samo za to lažbo. Zato, da bo mogoče... Ne, gremo eno za vse, gremo eno za vse. Za vse kaj? Eno za vse, če jaz zmagam... Ne. Gremo eno za vse. Se vem, da si... Če sta confident, gremo eno za vse. Okej. Ha? Okej, pol če zgubim, lahko jaz pojem pekočo mako. Ja. Ampak sam zaradi tega, ker se mi res smili. Ja, ne, ena za vse. Vem, da... Ena za vse. Lajkajte toti video, pa gremo. To ti dopolaza, ker zdaj je poln upanja, ne? Let's go. Ampak se te vidite. Nije šanze, pa gremo. Pa ka? En move naredi. Ste videli, en move je naredila, pa se vse sesulo. Vse se sesulo. Kako to ona planira ne? Lej. Kam lahko je, kdo upravlja do to igrce, zakaj da možnost tako? Pametno. Pa lej, ona enkrat čavlja, pa se je cel stolpec spet podere, pa ki je to pravica za Kikija? Prosim, pošljite pomoč. Kiki na Kiki 5 na 1919 pa gremo. Daj, kladvo uporabi. Razbi pa ne, že ti še 8 stolpcov pade. Kar tak za brez veza, ker si Sanja. I lost. Zgubla sem. Ne, ni še rečeno, ni še vse, ni še nič zgubljeno. Zgubla sem. Čaki, kom za lezo, fuko, lez do. Sovica, operi mož. Skaj dva? Ko smo kaj naredila? Ja, dva muva je nekaj prezido. Viš, sovica mene čaka, ker je vedela, da je meni. Glava, mislim, da je dobro koronavirus. Let's go! Pa daj čaki! Dude! Ljudi, ki lajka tote video, Kiki je popolna zguba bil zaradi tote video. Bilo je zabavno in zmagovalno. In obvezno, downloadajte si toto igrco, ker je legendarna. Downloadaj si igrco in zmagaj proti Sanji. Zdajle pa gremo igrat z našo zmagovalko. Let's go! Kdo pa je ta naša zmagovalka, da lahko igra z nami, z Kikijom? To pa je naša Lija, veliko sreče ti želim, pa ajde, da vidimo, kdo je boljši. Ti ali jaz? Sanja me je že premagala, upam, da me ti ne boš vsaj, ne? Pusti se mi malo. V igrci je ime Hera, ajde, gremo, Lija, veliko sreče. Gremo z zmajom. Okej, ne podcenjujat. Extra move, let's go. Razbijemo. Ne! Še en ekstra move bi lahko imel. Maček.
Reši me, prosim. Yes! Yes! 2.30, 15! Let's go, baby! Opa, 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 opa! Kiki ima to, Kiki ima to! Oooo, oh, on je tudi gre ful super! Lija, prosim, prosim, ne me premaga! Le to, kak me je šušnala! O, oh, mene, lapeš me, odprejše me, uste, bolijo ko hudič. Your turn, ok, let's go. Mislim, da bo naša zmagovalka dejansko bila zmagovalka. Upam, da bo Kiki vsaj eno igro zmagal, ker proti Sani ni bilo uspeha, ne? Mislim, da je Lija končala. Kiki, aha, let's go, activate, activate, pobrni troji. Ne, ne, aktivirati sem ga pozabil. Ne! Aktivirati ni zagrablo, ker sem prehiter bil. Oh, Lija, čestitke, zmagala si game, ne samo da si zmagala tournament, ampak zmagala si tudi proti Kikiju. Najboljša si, ludeki, če čete, dodajte Herama ime, idite špilat proti nej tudi, ker je legenda. Donulati se igrco obvezno, gremo špilat, pa prosim, lahko kake učne urice za Kikija, ker Kikijo ne, gre to od roku kvite. Ampak sem pa kar dober, ne? Hvala, da ste gledali današnji vlog. Malo je bil drugačen do vseh. Matchmaster še enkrat je bil sponsor do tega videa. Hvala Matchmastercu, da smo naredili tote video. In lajkajte, komentirajte in vidimo se v naslednjem vlogu, kar bo kar hitro. Čez dva, tri dni. Ne, mislim, da bo čez dva dni. Kiki je nekaj pripravo za Sančalo. Hitro. Subscribe se, če še nisi. In gremo naprej. Lahko vam pa nekaj povem. Sneak peek. Bojek. Ajde, čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over